Novi Sloveniji spoštujemo izid referenduma, vprašanje pa je, ali so državljani Grčije res glasovali za ta pravi sporazum, kar mislimo, da niso. Je pa to rezultat tudi nepremišljene, neodgovorne in politične oziroma populistične politike Sirize. Na ta način pač ne moremo reševati krize v Evropi. S to potezo so postavili na kocko celotno Evropsko unijo, jo spravili v težave. Kdor si denar sposoja, ne more sam postavljati pogojev, ampak mora tudi upoštevati, spoštovati tisto, kar je obljubil, da je dobil denar. V Novi Sloveniji smo za solidarnost z grškim ljudstvom, vendar se tudi politika v Grčiji mora zavedati, da mora narediti odločnejše korake, da bo prišlo do reform in sploh možnosti, da bodo lahko dolg vsaj do neke mere povrnili. Potrebno je povedati, da je Grčija bila tista, ki je leta 2010 evropske institucije in mednarodni denarni sklad zaprosila za pomoč, se je njen proračunski deficit leto poprej, to se pravi leto 2009, znašal več kot 15% njihovega bruto družbenega produkta. Solidarnost v Evropi je ena od pravzaprav ključnih evropskih vrednot in tudi Slovenija, tako hočete, Nova Slovenija, želi jasno artikulirati, da smo bili solidarni z grškim narodom, da smo in da tudi bomo. Seveda pa v Sloveniji velja zelo preprosti rek čisti računi, dobri prijatelji. To pa pomeni, da tisti, ki je kredit dobil, da mora kredit tudi vrniti. In naš apel je na daljnje pogajanje oziroma na slovensko vlado, ki bo v pogajanji sodelovala, da je potrebno se pogajati tako, da bodo slovenski davkoplačevalci, ki so seveda zelo težko dali te milijone grškemu narodu, da bomo dejansko te milijone tudi dobili nazaj, saj jih ta trenutek v Sloveniji prav tako krvavo potrebujemo. Pa verjamete, da jih bomo dobili kdaj? Ta trenutek je težko reči. Odvisno je najbolj od grških pogajalcev. Mislim, da je potrebno ta trenutek, kot rečeno, referendumsko voljo upoštevati, predvsem pa se morajo ohladiti glave in v nekem normalnem, racionalnem vzdušju doseči nek dogovor, ali bo to šlo v smislu reprogramiranja dolga ali kako drugače, zato so finančni strokovnjaki, ki se bodo, upam, dogovorili tako, da slovenski davkoplačevalci, ki jih ta trenutek imam najprej v mislih, ne bodo oškodovani. Se ni zabati, da bi še kdo vzel vzor po Grki? Seveda, ta grški referendum, ta predstava pravzaprav lahko generira tako imenovani domino efekt. V mislih imam seveda najprej volitve v Španiji, potem še morda v kakšni državi. Gotovo, da ostanemo na domačih tleh s tem referendumom, na nek način krila dobiva tudi Združena levica. Vendar se je potrebno vprašati. Mi smo danes na terenskem obisku po Prlekiji in tukaj so zelo uspešni podjetniki in v nekem strahu spoštovanju do države plačujejo davke. In pričakujejo, prleški podjetniki pričakujejo, da bo tudi Grčija plačevala davke svoje države in da bo kredite vrnila mednarodnim finančnim inštitucijam. Evropska zveza, Evropska unija je zagotovo najbolj demokratična unija, zveza, kamor želijo mnogi priti. Ampak nimamo samo prijateljev, imamo žal tudi take, ki želijo destabilizirati Evropsko unijo in morda celo podpirajo takšne populistične poteze, ki destabilizirajo Evropo. Vendar Evropa se večkrat znašla v raznih kočljivih položajih, zaenkrat je vedno našla tudi rešitev. In jaz verjamem in upam, da bo tudi tokrat našla primerno rešitev. Je lepo, zanimivo, domače. Obiskali smo nekaj zanimivih podjetij, povsod pa ugotavljamo isto. Podjetniki pravijo, da država premalo naredi za spodbujanje gospodarstva, podjetništva, da je preveč birokratskih ovir, da so plače preveč obdavčene oziroma prispevki previsoki in zaradi tega niso tako konkurenčni v Evropi, kamor največ izvažajo. V Novi Sloveniji želimo, da bi Slovenija šla še naprej po poti debirokratizacije, da bi ljudi spodbujali k
podjetnosti, da bi se samo zaposlovali, vendar za to ne sme biti preveč birokratskih ovir. Hkrati pa s pretirano birokracijo in s predolgimi postopki onemogočamo tiste vlagatelje, ki želijo priti v Slovenijo, pa se ustrašijo in gredo raje drugam, kjer je bolj spodbudno podjetniško okolje. In kakšen konkreten vtis, v Pomurju ravno zdaj razpravljamo o tem, kaj bi, kaj bomo vsaj v prihodnjem tem evropskem obdobju? Ja, res je. Tudi prleški podjetniki se na nek način veselijo, da bo, vse tako sem prepričan, na julijski seji državnega zbora zakon o razvojni podpori Pomurske regiji dobil podaljšek, če smem tako reči, tako se pravi, da bo veljal še za leto 2016 in 2017. To seveda ne pomeni nič več denarja, kot je bilo prvotno zamišljeno. Druga stvar, kar pa je zaskrbljujoča, je pa naslednja, da nam tudi prleški podjetniki pravijo, predvsem tisti, ki so usmerjeni na izvozno tržišče, da so njihovi kupci skeptični do slovenske države. Da slovenska država ni več tako kredibilna, kot je bila včasih, moti jih državno lastništvo v bankah in tako naprej, moti jih seveda tudi komplicirani birokratski postopki, tako da tu je pa seveda naloga države, da svoje naredi. Mi razumemo proces privatizacije kot proces, ko se politika umika iz gospodarstva in ko iščemo odgovorne oziroma odgovornejše lastnike. Poslanci boste rekli, da če boste rekli, da podaljšali pomurskega zakona, boste rekli, da je tu soglasje, ga še ni, kje smo? Glede, v koaliciji je zakon usklajen, drugače ga ne bi dobili na mizo. Tukaj bo tudi opozicija dala svoje glasove, vse, kar se Nove Slovenije tiče, ima ta zakon 5 glasov. Jaz seveda obžalujem, da se zakon ni zaključil, se ne bo zaključil v letošnjem letu in seveda s tem denarjem, kot je bilo prvotno predvideno. Očitno je šlo za to, da je dejansko vlada želela dejansko zmanjšati deficit v državnem proračunu, zato do konca letošnjega leta v proračunu ni zagotovila dovolj denarja in našla izgovor v podaljšanju tega zakona. Kar je ohrabrujoče je to, da v Pomurju imamo absorpcijsko sposobnost za ta sredstva, ki so, torej, bodo na razpolago. Kakšno konkretno podjetje, kjer ste bili oziroma drugače, kje vidite ali bi si želeli videti Prlekijo čez 5 let? No, bili smo konkretno v podjetju Klinkrat, kjer so povedali, da so v glavnem izvozniki, v drugih pomembnih farmacevtskih podjetjih zelo zaželjeni proizvajalec, medtem ko v Sloveniji pa žal ne dobijo posla. Predstavili so nam tudi problem, kako je njihov delavc oziroma kako so prispevki v Sloveniji visoki, torej bruto, primerjavi z neto plačo oziroma prispevki primerljivega delavca, na primer v Švici. In na ta način pa slovenska podjetja ne morejo konkurirati, če so pri nas plače tako visoko obdavčene. Zato v Novi Sloveniji pripravljamo nekaj predlogov, ki smo jih že predstavili in zdaj so nekako v javni razpravi, da bi vendarle vsaj nekaj malega pripomogli k temu, da bi bili pogoji boljši oziroma da bi zaposleni imeli več od neto plače in da bi bili potem prispevki nižji. Tako predlagamo med drugim tudi to, da bi bila 13. ali pa 14. plača ali pa božičnica, da bi bila enako obdavčena, kot so na primer je regres. In potem bi bili tudi delodajalci bolj motivirani, da dajo to 13. plačo in na drugi strani bi delavcem od tega tudi več ostalo.